istera. Ujemi svoje sanje. To je rad, ali mnogim izgovorom je tisal. Zato vsak klubi pozitivno misel. Tenkrat moraš miksat. Ni na rube, če padaš, treba se biti vegan. Zemi pogledom, nova ljubezen lahko se rodi. Zemi na smehu, nekomu lahko se da spremeni. Vsak ima moč vračati ljubezen. Ujemi svoje sanje. Mladost je dobro.